Evropska unija zopet dokazuje, da so tam noter zbrani kozli iz raznih držav. Tako da tisti, ki doma niso kaj dosegli, jih pošljajo v Evropski parlament in tam blebetajo, govorijo neumnosti. Ena od velikih neumnosti je ta, da naj bi Evropska unija prepovedala uporabo motorjev za notranje izgrevanje do leta 2035. Kakšna neumnost? Samo elektriko naj bi trošil. Elektriko, ki je nimamo dovolj. Nimamo nobenih v bistvu infrastrukture narejeno, da bi lahko pumpali tele električne avtomobile. In kaj bomo naredili? Neumnosti, kvas smo. In naši kvas je še toliko bolj. Seveda je treba Evropi kimati, treba jim je les uriti, treba se je strinjati z vsemi neumnostmi, kar jih rečejo naši poslanci v Evropskem parlamentu, seveda razmišljajo o vsem drugem, samo ne o kakšni pametni rešitvi, pa da bi rekli, fantje, ne ga sred, to je neumnost. Če pogledamo slovensko električno infrastrukturo, je na psu. 40 let ali več se ni nič investiralo v modernizacijo ali pa popravilo električne infrastrukture. Tako se dogaja, recimo, vzemimo Koper. Na določenih segmentih sploh ne dobimo 220 voltov na končnega porabnika, ampak dobimo tam 205, 210, največ 215. Kaj to pomeni? Vsi elektronski inštrumenti, ki delujejo na kakšni sofisticirani osnovi, jih lahko zame hudič pregorijo, se pregrevajo in se uničujejo. Ko javiš to elektro, ki pravzaprav bi moralo skrbeti, te utišajo, rečejo, o tem ne smemo govoriti. Vsi vejo, da je to res, vsi vejo, da bi morali spremeniti, narediti nove transformatorske postaje, zamenjati žice, po katerih teče elektrika. Ne, tega ne bojo naredili, kajti to je investicija. Gospodje na elektro teh distribucijskih podjetjih si delijo denar, si delijo dobičke, noben pa ne vlaga. To me ne spominja na angleške železnice, ko niso nič vlagali, pa gre vse k hudiču. Ali pa v Ameriki, ko vlaki iztirajo vsake 5 minut, pa se potem vse razliva. Pri nas se bo sesuvalo električno omrežje. Pa ni Koper najhujši. Koper je še nekako, recimo. Povedali so mi, da je najbolj grozna zadeva v Mariboru. Da v Mariboru crkuje gor, dol, vse mogoče. A bo država plačala tistemu, ki mu recimo neke drage elektronske inštrumente uniči to, da ni dovolj štroma? Ne bo, ne bo. Noben ne bo kriv. Uradno je vse fino. Ni fino. Sranje je totalno in namesto, da se denar meče za razne nevladne organizacije, za neke tiste, ki prdijo v veter, ne morem drugega reči, namesto, da tisto je dal za infrastrukturo, porihtali bi elektriko, marsikaj bi prišparali. Konec koncev, če je infrastruktura v redu, se tudi elektrike manj troši. Ampak seveda, treba je uriti zlest vsem unim klukcom, ki so podpirali razne ptičke, da so poleteli in da zdaj svobodno plešemo v te naši domovine in bomo plesali še 3 leta. Na koncu bomo pa crknili v električnem mrku, ker bo vse pregorelo. Se bojim, da bo tako. Zdaj pa, če kakšen pameten tole gleda, pol bo kaj naredil. Upam, da bo, čeprav dvomem. Pri nas se nič ne dela na tem področju. Edino zamegljuje se, laže se, meče se pesek ljudem v oči, ampak naš narod, kot sem že rekel, je glup. To so dokazali na teh volitvah. Zdaj je hec. S katerim koli govorim, mi reči, jaz Goloba nisem volil. Noben ga ni volil, dobaj pa več kot pol. Le kako? Zdaj, ali lažejo, ali so priredili podatke na volitvah, ampak jaz mislim, da lažejo, da ljudje lažejo in jih je zdaj že sram, kaj so naredili. Ampak to še ni vse. Draga gospoda, udaril vas bo po glavi še več, še večkrat in še bolj.
ne bo šlo to kar tako mimo vsega. Sranja bojo se kumulirala, to se nabira, vedno več, dokler te ne zalije. In govoril sem o elektriki. Elektrika je en segment. Ko pa recimo šolstvo. Šolstvo je v totalni riti. Razni matematiki svoje komplekse zdravijo na tem, da otroke zajebavajo in jebejo z matematiko v glavo. V določenih strokovnih šolah jih učijo tisto, česar nikoli v zgodovini in v življenju ne bojo rabili. Recimo nekdo, ki študira violino na tej gimnaziji srednji, ni važno, ali bo on lahko Tartinijeve skladbe igral. Ne, važno je, da bo znal matematiko in če matematike ne zna, bo padel. Lahko je najboljši talent na svetu za nekaj, pa ga bojo naši matematiki zjebali. Zaradi tega, ker pomembni so integrali, odvodi, ne vem koga še vse, neke funkcije s tremi neznankami v srednji šoli. Pa ne mi govori. Ali pa to, kar so se spravili na tekmovanju za matematike. Otrokom pred prvim razredom osnovne šole so dali za račune takšne naloge, ki jih ne more speljati gimnazist, dijak v gimnaziji, marsikdo v prvem letniku fakultete, ne, marsikateri profesor, tako imenovan profesor, matematika tega ne zmore. Konec koncev pa, kakšni profesori? V srednji šoli so učitelji. Zakaj? Učitelj pomeni, da učence uči in jih nauči. Zdaj ponavadi jih nauči kaj dosti, ker jih jebe, zajebava in uživa, ko jih meče na testih, na spraševanju, marsikoga tudi na popravnem izpitu in se potem nekje v kotu hihita in uživa, jaz sem jih zajebal, veš, koliko sem jih. To se pa menijo med sabo, veš pa, jaz sem jih 5 zrušil, pa en rečel, sam 5, jaz jih pa 7 in pol na zdravje. In evo, tisti otroci so dobili po glavi in ta vprašanja, ki so jih oni reševali, jih profesor ne zna rešiti. Prej sem rekel, kaj je učitelj. Učitelj je do konca srednje šole, ker mora naučiti dijake pa učence za nekaj. Profesor je tisti, ki to osnovno znanje nadgradi in jim predava. Zato se mu reče predavatelj. Tega pri nas še niso vzeli. Tega tudi ne razumejo. Ne razumejo enostavno. In to je hudič. In kaj se bo zgodilo? Dobili bomo eno kupico ljudi zagrenjenih, ki bodo samo iskali kje kakšna privatna šola, da bojo šli v privatno šolo, naredili tisto, kar je za narest, končali tisti svoj kurikulum, ki so si ga zastavili in potem kam šli v tujino in tujina bo z širokimi odprtimi rokami vzela te učence, ker so dobri, ker vedo, ker znajo, ker so na svojem področju specialisti. Mi bomo pa tako, kot je rekla vlada, uvažali bomo ljudi iz Gane, specialiste iz Gane. Kaj bojo specialisti iz Gane na slovenskem govornem področju in v slovenski in evropski kulturni okvir prenesli? Nič. Tukaj nimamo banan, tukaj nimamo palm. Tukaj je drugače. In najprej se bojo naučili slovensko, zdaj pa še slovensko ne bo treba. Ker se je v državnem zboru so se odločili, da ni pomembno, a zna slovenski jezik ali ne. Potem imamo pa enega čudaka iz gospodarske zbornice, ki je rekel, ker manjka šoferjev, ja, bomo pa mlade fante iz Pakistana pripeljali, pa jih bomo najprej naučili prometnih predpisov, pa voziti, potem bojo pa oni vozili. Ej, dečko, zbudi se, kdo pa si, da take neumnosti kvasiš? Poleg drugih neumnosti je to še ena od mnogih.